Spoznanje več. Predsodek manj. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, pozdravljeni, dober dan. V prvi oddaji Spoznanje več, predsodek manj v mesecu juliju bo z nami zgodovinar in politični analitik profesor dr. Aleš Maver. Z njim smo se znova povezali prek spletne platforme Zoom. Dobrodošli, dr. Maver. Lep pozdrav. K spremljanju pogovora vse, ki se nama boste pridružili ob radijskih sprejemnikih in prek ostalih zvočnih naprav, lepo vabim Helena Križnik. Dr. Maver, običajno več pozornosti namenjava tujini. Tokrat bova začela doma, kjer je politično ozračje dodobra razgreto. Glavni razlog tiči v petkovem dogajanju v Državnem zboru. Ta dan je namreč v hramu demokracije vse od jutra vladala velika napetost. Na dnevnem redu izredne seje je bilo odločanje o razpisu posvetovalnega referenduma o obrambnih izdatkih, ki ga je predlagala Levica. V poznih popoldanskih urah so se vse nejasnosti razblinile. Posvetovalni referendum bo, omogočile so ga SD, SDS in NSI. Premier Robert Golob in največja vladna stranka Gibanje Svoboda takšnega udarca nista pričakovala. Prvič v tem mandatu se je zgodilo, da koalicijski partnerici nista ostali podrejeni. Še več, povezali sta se z opozicijo, čeprav nehote. Na prvi pogled ni dvoma, kdo je zmagal in kdo je poražen. Morda je zanimivejše vprašanje, kdo je bolj tvegal. Kaj menite, dr. Maver? Lahko se samo pridružim na začetku vaši oceni, da gre za najzanimivejše glasovanje v tem mandatu Državnega zbora, da gre za prvi primer, ko je vladna večina kljub veliki parlamentarni večini na neki način kot celota doživela poraz. Bi pa zelo na kratko rekel, da vendarle kakšnega posebnega razloga zadovoljstvo nima nihče, ker je razpisan referendum o temi, za katero sam menim, da ne bi mogla biti tema referendumskega odločanja, saj ne v okolju, za katerega težko rečemo, da je popolnoma demokratično zrelo. Zato bi rekel, da so na svoj način razen Levice, ki je ta referendum predlagala, tvegali vsi akterji in je zadeva sedaj precej negotova. Še zlasti, če bo Gibanje Svoboda oziroma predsednik vlade Robert Golob uresničil svojo napoved in dodal temu referendumskemu vprašanju še referendumsko vprašanje o tem, ali naj Slovenija sploh ostane članica Severnoatlantskega zavezništva, kakor je napovedal. Čeprav osebno ne bi bil zelo presenečen, če bi si vendarle glede tega premislil, ker je tukaj tveganje pa še veliko večje. Dodal bi tudi to, da nas je zgled britanskega premierja Davida Camerona izpred približno 10 let naučil, da se s takšnimi referendumskimi vprašanji nikakor ne gre igrati in da lahko privedejo do zapletov, ki na prvi pogled niso bili vidni. Osebno pač menim, da so dosedanji primeri podobnih odločanj v Sloveniji pokazali, da zlasti, ko gre za večje izdatke, Slovenci običajno najprej pomislijo na svojo denarnico. Čeprav imamo tudi nasproten primer, ko so se Slovenci očitno v trenutku evforije po zmagi Svobode na parlamentarnih volitvah leta 2022 odločili za to, da požegnajo večje število ministrov v slovenski vladi, kar je tudi dražje. Zdi se mi tudi, da ni popolnoma jasno, kaj sta s podporo predlogu Levice dosegli Slovenska demokratska stranka in Nova Slovenija, kajti to sta vendarle stranki, ki načeloma podpirata zvišanje obrambnih izdatkov, sedaj pa sta na svoj način odprli pot referendumu, ki lahko ta cilj
zavrne. Morda gre za to, da sta pričakovali, da bo to referendumsko vprašanje bolj razklalo vladajočo koalicijo, kar se je na neki način že zgodilo. Kot ste že omenili, dr. Maver, zgodba se z izglasovanjem razpisa posvetovalnega referenduma o obrambnih izdatkih ni končala. Sledil je torej manever premierja Roberta Goloba z napovedjo pobude za razpis še enega posvetovalnega referenduma, torej o članstvu Slovenije v NATO. Sprožajo se pravni pomisleki, ob tem se vrstijo tudi ocene, da bodo potencialni zapleti pod vprašaj postavili ugled naše države v mednarodni skupnosti. Pa vendarle, ali ni ta načet že zdaj? Golob je v zvezi z obrambnimi izdatki eno govoril v NATO, drugo zagovarjal doma. Ja, morda je eden od razlogov, zakaj se je zlasti Slovenska demokratska stranka odločila za podporo temu referendumskemu predlogu Levice v tem, da lahko praktično od vsega začetka slovenskega članstva v NATO spremljamo ta dvojni odnos tiste politične opcije, ki je večino časa v Sloveniji na oblasti in ki jo po tradiciji imenujemo leva. Zdi se mi, da je za slovensko levo sredino ali pa vsaj za njen vodilni del, ki ga gotovo predstavlja tudi Robert Golob, bistveno to, kar se dogaja v Sloveniji. Se pravi, njihov glavni cilj je ohranjanje oblasti v Sloveniji, medtem ko jih mednarodni kontekst zelo malo ali pa nič ne zanima. Vendar po drugi strani legitimnost za svoje obvladovanje Slovenije, ki traja s presledki z njihovimi predhodniki že skoraj 80 let, črpajo ravno iz predstave, da oni zastopajo v slovenskem političnem prostoru tako imenovano napredno, oziroma zadnje leti se je zelo razpasla raba pridevnika, ki je po mojem mnenju popolnoma neustrezen, to je proevropski. In njihova lastna predstava, ki jo prodajo slovenski javnosti, pa za katero je treba reči, da nažalost se je zelo prijela tudi v zahodni Evropi, je, da so oni proevropska usmeritev znotraj Slovenije. In potem, če obveljajo zunaj za proevropsko smer, jim je doma dovoljeno vse, doma pa seveda zaradi tega, ker so tako dolgo neprekinjene oblasti, nikakor ne zastopajo neke smeri, ki bi Slovenijo peljala naprej, ampak so preko ne glas ohranjanja starega, preživetega, morda bi v njihovem jeziku celo lahko rekli, da so velikokrat reakcionarni. In zaradi tega je to vprašanje Evropske unije in NATO tudi zanje izrednega pomena. In zlasti z NATO imajo že kar dolgo časa velike težave. Pravzaprav je bila scena zelo podobna že takrat, ko je Slovenija vstopala v zvezo NATO. Leta 2003, ko sta na isti dan sicer potekala referenduma o članstvu v Evropski uniji in o zvezi NATO. Tudi takrat smo malo pred referendumom, deloma zaradi tega, ker je ravno takrat prišlo do druge zalivske vojne v Iraku in do podpisa tako imenovane Vilenske izjave, s katero so nove članice NATO ali pa tudi Slovenija kot takrat še bodoča članica NATO podprle ameriško posredovanje v Iraku proti nekaterim zahodnoevropskim državam, se je v javnosti pojavil zelo močan tok skepse do slovenskega članstva v NATO, ki je šel od tako nedolžnih stvari, kot je bil recimo grafit, ki je dolgo krasil več ljubljanskih stavb, ne skrbi babi, NATO pakt ti bo pomagal čez cesto, ali pa mulc, če ne poješ s krožnika, ne gremo v NATO, do izjav pomembnih politikov in mnenjskih voditeljev. Spomnili se boste mogoče, da je takrat Zveza združenj borcev izdala posebno izjavo proti članstvu v NATO, v kateri je rekla, da ti Američani
ki sedaj vodijo NATO, niso isti Američani kot tisti, ki so bili zavezniki partizanskega boja v drugi svetovni vojni. Potem je zadeva prišla tako daleč, da res ni bilo več jasno, ali bo slovenska javnost večinoma podprla članstvo v zvezi NATO. In moral je slediti rešilni manever 5 minut pred 12. To pa je bila skupna izjava tako rekoč vseh, ki so takrat lezli in šli v Sloveniji, in takšne izjave pravzaprav potem v slovenskem prostoru v naslednjih 20 let nismo več doživeli, ko so se pod isti papir podpisali Milan Kučan, Janez Drnovšek, Janez Janša, Dimitrij Rupel in tudi takratni ljubljanski nadškof metropolit Franc Rode, in skupaj prosili Slovence dobesedno na kolenih, naj glasujejo za članstvo v zvezi NATO. In ta manever je potem uspel, čeprav spet podpora članstvu ni bila niti takrat plebiscitarna, kajti še vedno je več kot tretjina volivcev, ki so prišli na referendum, glasovala proti. Ampak kako uspešen je bil ta obrnitev plošče slovenske levice, se je pokazalo v tem, da je, sicer sem iskal ta podatek doma, pa ga nisem našel, pa mislim, da me spomin ne vara, da je najvišji odstotek glasov za članstvo v zvezi NATO bil v volilnem okraju Trbovlje, ki nikakor ne more veljati za neki okraj, ki bi imel posebne, recimo temu, konzervativne, proameriške, prozahodne težnje. Seveda, kaj je vir težav zlasti slovenske levice z zvezo NATO, je v tem, da je v tem delu slovenskega volilnega telesa zelo še vedno živa neuvrščenska miselnost, ki izvira iz jugoslovanskih časov in ki so je sedaj v zadnjih 3 letih od izbruha ruske agresije na Ukrajino in pa potem od dogajanja v Gazi spet nekateri močno obujali od mrtvih. In zaradi tega je zelo nevarno tako igranje z referendumskim vprašanjem o obrambnih izdatkih, kot z referendumskim vprašanjem o obstanku Slovenije v NATO, kot je pa zelo dobro opozoril tudi dekan Fakultete za družbene vede, Iztok Prezelj, pa s tem Slovenija prostovoljno, tudi samo z enim referendumom, kaj pa šele z referendumom o članstvu v zvezi z NATO, postaja bojišče hibridne vojne, v kateri bo seveda ruska propaganda naredila vse, da pokaže neenotnost znotraj Evropske unije in znotraj NATO in da poleg članic, ki jih je že do sedaj v veliki meri mobilizirala, se pravi Slovaške in Madžarske, mobilizira še eno dodatno. Kajti moje osebno mnenje je, da če bi Slovence danes pozvali k temu, da glasujejo o članstvu v zvezi z NATO, potem mislim, da bi bil osebno zelo presenečen, če bi bilo večinsko glasovanje za članstvo v zvezi z NATO. To pa tudi zaradi tega, ker smo v zadnjih 2 letih kar naprej izpostavljeni intenzivni protiameriški, protinatovski in predvsem stari neuvrščenski retoriki v velikem delu slovenskega političnega prostora. In zanimivo videti, kako bodo sedaj ti ljudje, ki so to retoriko intenzivno gojili v zadnjih 2 letih, obračali ploščo, predvsem tu mislim na nekdanja predsednika Danila Türka, ki se je v tem zelo izkazal, in pa tudi na njegovega predhodnika Milana Kučana, ki je bil malo bolj zadržan, ampak bo zanimivo videti, kako bo sedaj argumentiral, da si je premislil. Ker zaradi legitimnosti slovenske levice na zunaj, pa dvomim, da si bodo upali sedaj javno agitirati za izstop Slovenije iz NATO, ker seveda lahko je bilo uriti to protiameriško, protizahodno, protinatovsko retoriko takrat, ko referenduma ni bilo še nikjer na vidiku in kot je pač bilo mnenje, da lahko govoriš karkoli, pa to nima nikakršnih posledic. Tako da, ja, seveda, mislim, da samim razpisom referenduma ugled Slovenije že trpi.
Če še za nekaj trenutkov ostaneva na domačem političnem parketu, kako trdna je zaradi vse te drame koalicija? Čeprav nesoglasja med Gibanjem Svoboda, SD in Levico niso nekaj novega, se tokrat zdi, da so razpoke v odnosih težje popravljive. Bo to lepilo v obliki samo da ne vlada Janez Janša zdržalo? Osebno menim, da bo zdržalo. Težava, ki sem jo deloma nakazal v prejšnjem odgovoru, je v tem, da zadržanost do slovenske usmeritve na severozahod oziroma na zahod obstaja na celotnem levosredinskem polu slovenske politike in dodal bi, da ta zadržanost obstaja tudi na velikem delu desnosredinske politike, kjer bi celo dejal, da je ravno osebna avtoriteta predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janša tisto najmočnejše lepilo, ki ohranja relativno homogenost glede tega na desni. Sicer jasno, desnosredinska opcija je zaradi tega, ker je videla v članstvu v Evropski uniji in v NATO nekakšno poroštvo, da Slovenija ne bo ponovno spet skrenila popolnoma nazaj v čase Jugoslavije in neuvrščenosti, je načeloma bolj naklonjena tem zahodnim povezavam, gotovo. Ampak tudi tukaj je zlasti v odnosu do Združenih držav Amerike prišlo do številnih premikov. V zadnjem času so se temu pridružili tudi premiki in večje nezaupanje do Evropske unije. Res pa se je verjetno povečal prestiž na tem polu slovenske politike zveze NATO. Medtem ko na slovenski levici obstaja ta zadržanost od vsega začetka, kljub temu, da kot rečeno je svojo legitimnost, podobno kot marsikatera postkomunistična sila v drugih državah Srednje in Vzhodne Evrope gradila ravno na tem, da zagovarja to evropsko pot Slovenije, o čemer sem že govoril, ampak to nikoli ni bila popolnoma stvar srčne odločitve pri večini. Mogoče so trendi ravno obratni. Današnja Evropska unija je po mojem mnenju slovenski tako imenovani levici je zdaj bližja, kot je bila recimo ob vstopu v Evropsko unijo, medtem ko je pa NATO še bolj tuji, predvsem zaradi prevlade Združenih držav Amerike in zaradi relativno odločnega stališča tudi do nekaterih konfliktov v svetu, ki bi jih pa slovenska neobveščenska pamet nekoliko drugače reševala. Tako da res je zadeva zelo zapletena in v tako razdeljeni družbi, kot je slovenska, tudi glede tega, je referendum zadnja stvar, ki je potrebna, in tukaj bi res moral biti svarilni zgled Davida Camerona in referenduma o izstopu Velike Britanije iz Evropske unije zadosten razlog, da se v to ne gre. No, kakšen je odnos naše države do Severnoatlantskega zavezništva v tem svetu, ki se sooča z več žarišči, ni nepomembno. Eno je celo na stari celini. V Sloveniji smo polni besed solidarnosti z Ukrajino, v kateri Rusija še naprej vrši agresijo, ampak pri konkretnih dejanjih naša država šepa, enotnosti o vojaški in finančni pomoči torej ni. Zakaj, dr. Maver? Tukaj niti ne bi v prvi vrsti obtoževal Slovencev kakšne posebnosti. Eno stvar sem pozabil, pa je malo s tem povezano, namreč s temi 3%, kar seveda je v veliki meri povezano ravno tudi z mislijo na dogajanje v Ukrajini. Mislim, da ima pri tem referendumskem vprašanju celo prav Miha Kordiš, ko pravi, da je referendumsko vprašanje, ki ga je Levica predlagala, tako nespretno napisano, da bo dejansko omogočilo tudi različne interpretacije. Ker predvsem, če prav razumem, seveda zdaj zdravo razumsko pomeni to, da če volivci to zavrnejo, potem mora biti delež, ki ga bomo namenili za obrambo, nižji kot 3%. Ampak če bi pa brali samo dobesedno,
črkobralsko to vprašanje, pa mislim, da v primeru zavrnitve to pomeni samo, da ne sme biti 3%. Lahko pa je 3,5, lahko je 4, lahko je 25 ali pa 90%. Tako da lahko se zgodi, da bo tudi referendum sam na koncu izvenel v referendumu o slovski senci. Ena od stvari, zakaj tak referendum ni ustrezen, je tudi v tem, da je povsod po Evropi, razen morda v baltskih državah, utrujenost zaradi z našega vidika neskončne vojne v Ukrajini zelo velika. In da ta podpora široke javnosti, ki je vsekakor obstajala februarja, marca 2022 in se potem na visoki ravni ostajala kar nekaj časa, se povsod krha. In sem prepričan, da kjerkoli bi tak referendum bi bil izid negotov oziroma bi podobno kot v Sloveniji bilo potrebno zelo veliko politične telovadbe, da bi javnost večinsko podprla višanje obrambnih izdatkov. To je pač povezano s tem, da smo se na srečo v večini evropskih držav odvadili vojne. Jaz odkrito priznam, da do spremljanja dogajanja v Ukrajini nisem vedel ne kaj je vojna in ne kaj so tisti nujni pogoji za mir. Mi smo res neka tudi verjetno svetovno zgodovinsko srečna generacija, ki je doživela relativno dolgo obdobje miru, tako da se tudi spomin na minule vojne, ki je bil prej tudi v Evropi vedno živ, se zabrisal. In zaradi tega je vedno težje vsem evropskim javnostim dopovedati, da se nas tisto, kar se dogaja v Ukrajini, tiče, da ni nepomembno, ali bo Rusija uspela podrediti suvereno sosedno državo ali ne, ker z vsakim dnem smo po eni strani bolj naveličani, ne, in z vsakim dnem se nam zdi, da je vojna bolj daleč. In tukaj je potem neko dodatno izzivanje ljudi, da se o tem izrekajo, popolnoma neproduktivno. Seveda pa, kot rečeno, že v številnih drugih oddajah, Slovenija ima nekaj specifik, ki še dodatno otežujejo to, da bi neki papirnati solidarnosti sledila še kakšna konkretnejša oblika solidarnosti po 3 letih in pol skoraj vojne. Je pa v tem, da Slovenci prvič nismo imeli neposredne izkušnje ruske oziroma sovjetske okupacije. Naši bližnji stiki z Rusi so tudi nasplošno zgodovinsko zelo omejeni, kar omogoča, da še vedno gojimo neko romantično predstavo o Rusiji kot neki veliki slovanski sili, ki bo vedno pripravljena priskočiti na pomoč in ki predstavlja pozitivni pol svetovne politike. To je bila pravzaprav že predstava v 19. stoletju, dodatno pa jo je seveda podkrepila dolgoletna jugoslovanska epizoda neuvrščenosti. In čeprav ime neuvrščenost govori o tem, da naj bi šlo za države, ki se niso opredelile niti za zahodni, niti za vzhodni blok, je resničnost pač taka, da je v glavnini pomembnih svetovnih vprašanj ta neuvrščeni blok vlekel z vzhodnim blokom. In ta predstava, da vse zlo lahko pride z Zahoda, iz Združenih držav Amerike, da pa z vzhoda, iz Rusije, iz Sovjetske zveze pa ne more priti nič slabega, je še vedno živa v velikem delu slovenske politike in je še vedno živa predvsem med navadnimi ljudmi. In tukaj je Slovenija še malo bolj ranljiva za rusko propagando kot druge evropske države, ampak te razlike se zdaj zmanjšujejo. Kot smo videli v zadnjih mesecih, kar je res šokantno, je to, da se je podpora Ukrajini dramatično zmanjšala na Poljskem, da tam recimo manj kot polovica vprašanih še podpira članstvo Ukrajine
v Evropski uniji, da so skeptični do nadaljnje vojaške pomoči Ukrajini. In če Poljaki, ki imajo neposredno izkušnjo sovjetske okupacije, ki vedo, da je res tisto, kar je nekoč izrekel poljski liberalni politik Jacek Kuron, da je neodvisna Ukrajina poroštvo neodvisne Poljske, ker če pade neodvisna Ukrajina, potem bo zelo kmalu tudi neodvisna Poljska na vrsti. In če niti oni tega niso sposobni več razumeti, potem je seveda iluzorno od Slovencev pričakovati, da bodo to razumeli. Ko sva se že dotaknila te vojne v Ukrajini in tega, kako se zdi, da jasnega izhoda iz trenutnega položaja ni, kaj se bo moralo zgoditi, da bo prišlo do preboja? Morda tudi kakšno vlogo v takšnih razmerah igra ZDA. Predsednik svetovne velesile Donald Trump naj bi bil zelo nezadovoljen z zadnjimi pogovori, ki jih je imel z diktatorjem v Moskvi Vladimirjem Putinom. Neverjetno bi bil čarovnik, če bi vedel, kaj se mora zgoditi za preboj, kajti vse tiste prvotne napovedi, ki so krožile prvo leto ruske agresije na celotno zemljo Ukrajine, so se razblinile. Nihče si takrat ni predstavljal, da bo vojna trajala najprej 6 mesecev, pa potem 1 leto, pa 2 leti. Zdaj smo pa že v 4. letu in konca ni na vidiku. V bistvu je tragika v tem, da so Ukrajinci svojim junaškim bojem, in tudi to smo seveda že večkrat poudarjali, dejansko Rusijo zaustavili. V tem trenutku ni misli na to, da bi se ruska agresija razširila še kam drugam, medtem ko je bilo pa to seveda ob začetku napada na celotno Ukrajino popolnoma realno. In tudi seveda vsi tisti, ki mislijo, da bo žrtvovanje Ukrajine kaj prineslo, se še vedno motijo. Kajti morebitni podreditvi Ukrajine bi se naslednja postaja. Vidimo recimo, da je sloves Rusije kot velesile praktično na tleh. To se najbolj vidi zdaj že v 3 primerih, ko Rusija ni mignila s prstom, da bi pomagala ali kakorkoli poskušala reševati svoje najtesnejše zaveznice. Najprej se je to zgodilo z Armenijo, ki je poleg Belorusije bila dolgo časa najzvestejša ruska zaveznica v nekdanjem sovjetskem prostoru, pa ji Putinov režim ni niti malo pomagal v obrambi Gorskega Karabaha oziroma Arcaka, ki ga je azerbajdžanska vojska popolnoma prestrelila in tudi etnično očistila. Drugi primer, padec sirskega režima, ki ga je Rusija branila na žive in mrtve v zadnjem desetletju, je minil brez kakršnega koli poskusa ruskega posredovanja. Lanskega decembra edino, kar so Rusi naredili, je, da so dali zatočišče nekdanjemu sirskemu diktatorju Asadu. In tretja stvar, napadi Izraela in Združenih držav Amerike na Iran. Rusija popolnoma nevidna, nekaj brezzobih izjav in to je to. Upam seveda do neke mere, pač tudi verjamem, da ni šlo zgolj za vezano trgovino med Rusijo in Združenimi državami Amerike, to je v smislu, da imajo Američani proste roke na Bližnjem vzhodu, Rusija pa v Ukrajini. To bi bilo res katastrofalno za Evropo. Ampak zdi se mi, da vsi ti 3 primeri vendarle govorijo jasni jezik. Rusija je okupirana z Ukrajino in si več kot to ne more privoščiti. Poleg tega so tudi tam uspehi pičli, noben resničen strateški cilj ni dosežen, mrtvih ogromno, izgubljenih ogromno, cena vojne pošastna, vse to drži. Edino, kar je tragično, je, da pa ni mogoče najti formule, kako Ruse spraviti z ukrajinskega ozemlja, oziroma z teh približno 20%, ki ga trenutno zasedajo. Te čarobne palice pa nihče nima. Mislim, da Evropska unija ravno zaradi tega, ker je
podpora domače javnosti tako šibka in ko so tudi njene obrambne zmogljivosti zelo omejene, ne more odigrati odločilne vloge, ne pri pomoči Ukrajini, če bi ostala sama, ne pri pritiskanju na Rusijo. In potem ostane ameriški predsednik Donald Trump, ki ste ga omenili, svojo kavbojsko diplomacijo, kot jo lahko tako imenujemo. Čeprav moram reči, da kljub temu, da tudi mene mineva potrpljenje, ko gledam vse te, vsaj na prvi pogled, popolnoma zgrešene Trumpove poteze v odnosu do kremeljskega diktatorja, kot ste ga pravilno poimenovali, ker se zdi, da v bistvu vsak poskus uporabe korenčka potem vodi v več dronov in več raket na ukrajinska mesta in se je tudi prejšnji teden to potrdilo. Ampak po drugi strani se mi pa vendarle zdi, da ravno ta dinamična zunanja politika, ki jo je vpeljal Trump, edina v tem trenutku ohranja vsaj minimalni košček upanja, da bo vendarle na neki točki tudi sedanji ameriški administraciji kliknilo, kako je treba ravnati s sovjetoidnim režimom in da bodo pritisnili na tisto pravo tipko, ki bo prinesla preboj, ki ga očitno bolj tradicionalni diplomatski pristopi v zadnjih 3 letih niso prinesli. Je pa res, da je Trump od začetka svojega mandata pa do danes precej priložnosti, da bi skrajšal vojno, že zamudil. Še vedno pa tudi malce vendarle se zanašam na to njegovo željo, da bi nekako v svetovni zgodovini obveljal kot prinašalec miru. In zato bi pa moral se najprej ugotoviti tisto, kar je že na začetku vojne v Ukrajini dejal generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg takratni, da se ne gre za simetrično odgovornost za konec vojne. Kajti, če se Ukrajina neha bojevati, potem neha obstajati kot samostojna država, Rusija pa lahko v tem trenutku konča vojno in nastopi mir. In na neki točki upam, da bo ameriška administracija pač ugotovila, da se mogoče ni treba popolnoma odreči korenčku, da pa je vendarle tudi palica ključnega pomena in da jo je treba uporabiti neenakomerno za oba nasprotnika, ampak za tistega, ki je to vojno začel in ki to vojno lahko tudi zelo hitro konča, če bi se za to odločil. Ampak trenutno res Rusija v 3 letih in pol ni pokazala niti od pripravljenosti za kakršnekoli resne korake v smeri miru in to je dejstvo. Izpostavili ste Bližnji vzhod. V Gazi rožljanje orožja ne potihne, pravega konca skoraj 2 leti trajajočega izčrpavanja izraelskih in palestinskih življenj ni na vidiku. V preteklem mesecu smo spremljali tudi spopade med judovsko državo in Iranom, kar ste spomnili. Do prekinitve ognja je prišlo po 12 dneh. Ali obstajajo kakšni realni obeti za dolgoročno stabilizacijo te močno zaznamovane regije? No, to mislim, da je položaj zelo podoben kot v primeru vojne v Ukrajini. Tukaj je mogoče zadeva še malo bolj otežena, ker je težko priti do res zanesljivih informacij, še bolj kot v primeru Ukrajine. Ampak mislim, da osnovna slika je zelo podobna tisti, ki sem jo prej orisal za Ukrajino. Po eni strani na tej širši sceni je od napada Hamasovih teroristov na Izraelce 7. oktobra leta 2023 prišlo do kar spektakularnih premikov. Islamska republika Iran, ki je bila glavni boter teh različnih gibanj, ki so pod krinko osvobodilnega boja, tako v Palestini kot v Libanonu, dejansko ohranjala predvsem svojo oblast in
kravžala živce Izraelu, je zelo oslabljena. Prišlo je do tega, da je Hezbolah kot njena nadomestna sila v Libanonu praktično izpadel iz igre. Sicer po mojem mnenju 30 let prepozno, ker je imel vmes 30 let državo Libanon za talca in od teh posledic Hezbolahove dejanske prevlade, ki je temeljila pač na tem, da je pod krinko osvobodilnega boja proti Izraelu Hezbolah po državljanski vojni ohranil orožje, si bo Libanon težko pomogel. Ampak Hezbolah prvič ni res ključni igralec v Libanonu. Potem, tukaj se je tudi zdelo še lani ob tem času popolnoma nepredstavljivo, padel je Asadov režim v Siriji, kar je tudi ena posredna posledica dogajanja na Bližnjem vzhodu po 7. oktobru leta 2023. Ampak, ne glede na to, izhodiščno bojišče Gaza, Palestina, tu pa izhoda ni in Izrael si je gotovo naložil izjemno zgodovinsko krivdo svojim ravnanjem v Gazi in odgovornost zaradi ogromnega števila civilnih žrtev. Sicer sodim vsekakor med tiste, ki menim, da je ta odgovornost močno razdeljena med Izrael in Hamas, ki v imenu osvobajanja Palestincev dejansko ni bil pripravljen nič narediti za njihovo dejansko obrambo njihovih življenj, ampak je na njihovih plečih izvajal svoje akcije in ohranjal svojo oblast. Mislim, da bi to bil tudi ena tistih stvari, o kateri bi moralo biti več soglasja, kot ga trenutno pri nas zlasti, pa tudi vedno bolj v Evropi je. Ampak meni, da to trenutni izraelski dosežki pod narekovaji v Gazi niso v nikakršnem sorazmerju številom mrtvih palestinskih civilistov in to je seveda velika zgodovinska odgovornost, tudi če bi držale nekatere ocene, ki sedaj prihajajo celo iz nekaterih krogov nekdanjih Hamasovcev, da naj bi 80% Hamasovega nadzora nad Gazo bilo uničenega, kar je pa seveda spet izjemno težko preveriti. Tisto, kar se mi zdi, da je ameriška administracija edina, ki lahko v tem trenutku doseže kak premik, edina tudi tista, ki ima dovolj realne moči in vpliva, da pritisne na Izrael, na izraelskega premierja Benjamina Netanjahuja, pri katerem vendarle treba reči, da je tudi obstaja ena manjša podobnost z Vladimirjem Putinom, ki je v tem, da imamo vedno bolj občutek, da pač podaljševanje vojne in odpiranje novih front vendarle na koncu služi tudi podaljševanju njegovega mandata na čelu izraelske vlade, kar je zelo tragično. Ampak kot rečeno, ameriška administracija ima karte, s katerimi lahko Netanjahuja tudi prisili k popuščanju, tudi k premirju v Gazi. Pri čemer je pa seveda spet nerazumljivo, po mojem mnenju, ravnanje Hamasa, ki ni, recimo, zdaj, tako kot Rusi ne kažejo nobene pripravljenosti na mir, tudi Hamas v nobenem predlogu ni izkazal pripravljenosti za vrnitev vseh zajetih talcev ali vsaj trupel tistih, ki so umrli. In tudi moram reči, da takrat, ko je bilo premirje v veljavi in bi gotovo marsikatero življenje ostalo prihranjeno, če bi se podaljšalo,
tisto Hamasovo razkazovanje lastne moči ob vračanju talcev gotovo ni nič prispevalo ne k boljšemu življenju Palestincev, ne k temu, da bi se napetosti na koncu končale, da bi se ta vojna končala. Ampak pravim, Američani imajo edini trenutno vzvode pritiska na izraelsko vlado in morda lahko dosežejo neko trajnejše premirje v Gazi. Kar se je končno pokazalo tudi v tem relativno hitrem koncu izraelsko-iranske vojne, ki ste omenili, da je trajala 12 dni. Mislim, da se je tu jasno pokazal ta ameriški vpliv, ko so prižgali rdečo luč za nadaljevanje, so se izraelske operacije tudi končale. Ozrla se bova še v našo bližino, profesor Mavr, v Srbiji vre. Protesti so se začeli pred 8 meseci, ko se je v Novem Sadu zrušil nadstrešek prenovljene železniške postaje, kar je bilo usodno za 16 ljudi, ker nihče ni prevzel odgovornosti, je ljudem prekipelo, zahtevajo predčasne volitve, ki pa jih oblast na čelu s predsednikom Aleksandrom Vučićem zavrača. Razmere se v zadnjih tednih še zaostrujejo. Kaj se je od novembra spremenilo, dr. Mavr, in kakšen razplet je pričakovati? Moje osebno mnenje je, da je vlak za uspeh tega protestnega gibanja že odpeljal, da bo končni zmagovalec dogajanja predsednik Aleksandar Vučić in da smo sedaj blizu točke, ko se bo začel širši sodni pregon in obračun z nosilci protestnega gibanja. Prvi koraki v to smer so bili že narejeni. Razlogov za to je več. Moja ocena temelji na spremljanju podobnih protestnih gibanj v zadnjem desetletju, zlasti pred 5 leti v Belorusiji, ki so razvili številčno podoben potencial, potem pa bolj nedavnega dogajanja, recimo v Gruziji, zunaj tega evralskega prostora, pa tudi v Hongkongu in Venezueli. Enostavno se kaže, da če tako protestno gibanje ne izkoristi svojega momenta in ne prisili oblasti k večjemu popuščanju takrat, ko je številčno na vrhuncu, potem se oblast konsolidira in začne postopoma rezati temelje protestnega gibanja, na koncu pa pride do množičnega obračuna. Ker seveda, dokler imaš ti na ulici 100.000, 200.000 ljudi ali pa celo več, takrat seveda si redko katera oblast upa nastopiti silo. Recimo Kitajska leta 1989 je poseben primer in seveda česa takega Vučić ne bi tvegal. Ker v tem vročem obdobju ni bilo nikakršnega večjega preboja, ga tudi sedaj ne bo več. Predvsem je seveda pri takih protestnih gibanjih, in to je bilo zelo vidno leta 1989-90, je bistveno, da prestopi na stran protestnega gibanja vsaj del represivnega aparata, to se v Srbiji ni zgodilo, in da prestopi vsaj del vladajoče elite. In tudi do tega v Srbiji ni prišlo v Gruziji, ni prišlo v Belorusiji. In tu je ključna razlika recimo s protestnimi gibanji ob koncu 90 let, pa tudi ob koncu 80 let,
pa tudi ključna razlika z zadnjim takim protestnim gibanjem, ki je bilo uspešno, to je bilo gibanje v Ukrajini pred 12 leti, ko je prišlo dejansko do tega, da je del politične elite zamenjal stran. Seveda Ukrajina ali ukrajinsko demokratično gibanje je imelo nekatere bistvene prednosti pred srbskim. Mislim, da sta recimo vsaj dve bistveni prednosti bili. Prva je bila v tem, da je obstajal nek del države, kjer je obstajala jasna trdnjava opozicije in kjer je tudi lokalna oblast bila v rokah opozicije. To je predvsem so pokrajine na zahodu Ukrajine bile, takrat pa tudi mesto Kijev do neke mere. Druga stvar, Ukrajina je imela precej razvitejšo in bolj verodostojno že obstoječo politično opozicijo, česar v Srbiji v tem trenutku ni. Torej, obstoječe politične stranke iz opozicijskih vrst so po dolgih letih Vučićeve vladavine popolnoma oslabljene in marginalizirane in ne morejo odigrati pomembnejše vloge. In ravno tako je v letih svoje vladavine Vučić poskrbel za to, da skoraj v Srbiji ni več večjega mesta, kjer bi opozicija imela oblast. Tako da mislim, da ima vsekakor vse možnosti, nažalost, da izvede pod narekovaji normalizacijo, kot smo videli v Belorusiji, kot smo videli nekoč na Češko-Slovaškem. To pa za Srbijo seveda pomeni, da bo morala oblast, da ohrani svojo oblast, bo morala zatreti ravno najbolj ustvarjalne sile, kar pomeni, da je to dejansko za razvoj Srbije v naslednjih letih nekaj zelo slabega. Pa še eno točko bi dodal, ki je tudi zelo boleča in ki tudi dopolnjuje tisto sliko, ki sem jo že razvil ob Ukrajini. Namreč Evropska unija je popolnoma nemočna. Minili so tisti časi, recimo, ki tudi v Ukrajini smo to videli, ko so ljudje šli na ulice, predvsem zato, ker so si želeli približevanja Evropski uniji. Zdaj pa v bistvu Evropska unija ravno v Srbiji na neki način zelo taktizira in se predvsem ne želi zameriti Vučiću. In tukaj imamo zdaj spet podobno zgodbo, kot smo imeli v Sloveniji. Zdaj Vučić velja za nekega velikega poroka proevropske poti Srbije, prosim vas. Jaz celo nisem prepričan, da bi Srbija, če bi prišlo tako daleč, da bi se morala v resnici odločiti za vstop v Evropsko unijo, da bi pod Vučićevim vodstvom hotela vstopiti v Evropsko unijo, kot je na koncu Janukovič v Ukrajini odstopil od podpisa tistega sodelovalnega oziroma pridružitvenega sporazuma. Tako da glede možnosti tega srbskega študentskega gibanja nikakor nisem optimist, bi pa mogoče poslušalke in poslušalce vseeno tudi opozoril pred neko iluzijo, ker mnogi vidijo v tem študentskem protestnem gibanju v bistvu nekaj, kar je uvoženo z Zahoda, da gre za poskus nekih zahodnoevropskih ultraliberalnih vrednot v Srbijo, ki pa je po naravi krščanska in konzervativna. Gotovo, da je Srbija drugačna od Zahodne Evrope, ampak jaz sem prepričan, da se tega tudi študentje zavedajo in da tudi predstavljajo neke druge vrednote, kot so pa te ultraliberalne, ki so res pogosto v ospredju, kadar uporabljamo pridevnik proevropski, ampak da nikakor ne bi smeli gledati v predsedniku Vučiću nekoga, ki iz prepričanja
zagovarja krščanske in konzervativne vrednote, ampak je spet predvsem nekdo, ki bo vse naredil za to, da ostane na oblasti, vsebina pa ni tako zelo pomembna. In v tem smislu je kar primeren dedič svojega nekdanjega predhodnika na čelu Srbije, Slobodana Miloševića, ki je to tehniko razvil do popolnosti. Hrvaško je minuli konec tedna zaznamoval dogodek, ki je predstavljal enega resnejših logističnih in varnostnih izzivov. Na koncertu Marka Perkovića Thompsona v prestolnici južne sosede naše države kljub nekaterim strahovom večjih incidentov ni bilo. Zbralo se je več kot 500 000 ljudi, med njimi je bilo tudi več domačih politikov. Iz Slovenije sta Thompsonu na zagrebškem hipodromu prisluhnila predsednik SDS Janez Janša in strankin evropski poslanec Branko Grims. Zakaj, dr. Mavr, je bil dogodek deležen tolikšne pozornosti, zakaj tako močno odmeval tudi pri nas, sodeč po poročanju medijev, množična udeležba ni bila edini in glavni razlog? Jaz moram priznati, da se na glasbo slabo spoznam. Dolgo časa sploh nisem vedel, kdo je to Thompson. Mislil, da je to kaki Američan, ki je navdušen nad Hrvaško. Ker nisem niti vedel, kaj pomeni v osnovi beseda Thompson v tem kontekstu. Mogoče bi bil moj prijatelj Renato Podbersič zaradi tega hud name, ker sem veliko bolj spoznan na orožje. V bistvu sem postal pozoren na najbolj takrat, ko so si hrvaški nogometaši, ki so osvojili drugo mesto na svetovnem prvenstvu leta 2018, zaželeli, da jih on sprejme v Zagrebu. Takrat se mi nekako posvetilo, da gre tu res za en fenomen, ki ga slovensko pametjo težko razumemo. In tu, zakaj je toliko pozornosti bil deležen? Zaradi tega, ker je to za slovensko pamet cel kompleks njegove glasbe, načina, na kak način jo prezentira, tudi nekaterih vsebinskih poudarkov, je nekaj, kar si v Sloveniji res težko sploh zamislimo, ker izhaja iz neke čisto druge zgodovinske izkušnje, ki je Slovenci v tej obliki nimamo. Se pa vseeno spomnim in je treba gledati Thompsona, po mojem mnenju, predvsem v kontekstu zgodnega obdobja njegovega delovanja, to pa je kontekst vojne na Hrvaškem. In takrat smo seveda tudi številni Slovenci, vse sam sebe štejem med tiste, ki smo z veliko simpatijo gledali na hrvaški boj proti velikosrbski ali pa projugoslovanski agresiji. Saj nam je bilo takrat jasno, da gre za pravičen boj za samostojnost. In mislim, da velik del nesporazumov glede Thompsona izhaja iz tega, da ne samo v Sloveniji, ampak tudi v zahodni Evropi nikakor te primarne izkušnje, ki je v ozadju, ne morejo razumeti, ker enostavno česa takega zahodna Evropa po letu 1945 nikoli ni doživela. In to velja seveda tudi za del tiste simbolike, ki jo Thompson uporablja in ki velja predvsem zunaj Hrvaške za poveličevanje fašizma, za poveličevanje ustaštva. Seveda ni nobenega dvoma, da je neodvisna država Hrvaška med temi paradržavnimi tvorbami, ki so nastale med drugo svetovno vojno, med najbolj neposrečenimi, da za ta njeno genocidno politiko do Srbov, pa tudi drugih skupin prebivalstva, Judov, Romov in tako naprej, ni nobenega opravičila, in še več, da je ravno ta surova politika do Srbov v veliki meri prispevala k temu, da je bila
druga svetovna vojna na celotnem ozemlju Jugoslavije tako krvava. Ampak po drugi strani pa je treba tudi razumeti, da so vse stvari z brutalno srbsko agresijo na hrvaško ozemlje, sploh v Dalmaciji, pa tudi v Liki in drugod, so se zelo, zelo spremenile, ne? In da so nekateri simboli, čeprav so vezani na nečastna poglavja iz zgodovine, so pač dobili drugačen pomen samo znotraj tega ozkega konteksta. Ne? In je pa seveda sploh nasplošno strah v zahodnji Evropi, da se bodo ponovno obudili ti srednje in vzhodnoevropski nacionalizmi iz časa pred drugo svetovno vojno, eden glavnih gonil sploh zahodnoevropskega odnosa tudi do Slovencev končno, še bolj pa seveda do Hrvatov, do Poljakov, do Litovcev in tako naprej. Ne. Vedno je ta strah, da se bodo ti nacionalizmi spet obudili in vse na prvi pogled potem Thompsonov koncert je videti kot potrditev teh strahov. Ampak če potem upajo ali so upali v zahodnji Evropi, da so ravno postkomunistične sile, ki so jih pa razumeli kot napredne pod narekovaji, da so to branik proti nacionalizmu, pa imamo cel kup primerov iz sodobne zgodovine, ko temu ni bilo tako, ne, recimo Todorja Živkova v Bolgariji, ki se je poskušal reševati z deportacijami turškega prebivalstva, ali pa Slobodana Miloševića izrazito, ne, ki je sicer komunist, socialist potem prekrščen, torej naprednjak, ampak seveda goni mlin nacionalizma do skrajnih meja. Tako da tukaj gre res za en velik zgodovinski nesporazum med evropskim vzhodom in evropskim zahodom. Nekaj časa je kazalo, da bo to se vendarle s časoma rešilo, potem je bilo nekaj časa še slabše. Zdaj se mi zdi, da ravno zaradi ruske agresije na Ukrajino so ponekod na Zahodu bolj pripravljeni prisluhniti tudi tej srednje in vzhodnoevropski plati, ampak še vedno ta osnovni nesporazum ostaja, ne, in to je seveda razlog, zakaj so tudi Thompsonovi nastopi tako kontroverzni. Na koncu pa samo rekel, da se pravi, nisem strokovnjak za glasbo, niti za ta biznis in tudi težko ocenim se, koliko je zdaj pa pri samem Thompsonu ostalo neke iskrenosti, ki je najbrž v začetku 90-ih let bila, koliko pa gre pač to za neko tržno nišo, ki jo izkorišča veliko uspešneje kot kdorkoli drug. Ne. O tem pa res ne bi znal ničesar povedati. Doktor Aleš Maver, sklenila bova. Hvala za vaše današnje misli. Hvala lepa tudi vam. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, vam pa hvala za pozornost. Oddajo Spoznanje več, predsodek manj sem tokrat pripravila Helena Križnik, ki vam želim lep preostanek dneva. Spoznanje več. Spoznanje več. Predsodek manj. Hvala, da ste poslušali našo oddajo. Podprite nas in postanite prijatelj Radia Ognjišče. Veseli bomo vaše pomoči.